No, demokraciju bomo gledali ukaz rotate. Z ukazom rotate obračamo naš lik v želeni ravnini. Seveda, ker se nahajamo v 3D, ga lahko obračamo v večjih straneh, v več strani. Ukaz rotate je tale, izpod ukazne mol. No, najprej moram seveda je to ukaz. In sedaj lahko opazite, da se mi prikaže neke vrste kotomer, ki pa je različnih barv. Tokrat je moder, zelen, rdeč ali pa celo črn. Barva je odvisna od tega, v kateri ravnini želimo obračati element. Na primer, če je znak modre barve, ga bomo vrteli po tlorisu. Če je zelene v tej ravnini, rdeče v tej ravnini in črne v tej ravnini. Vse štiri bom pokazal. Kako uporabljamo ukaz? Prvi korak je, da se postavimo nekam v neko izhodiščno točko. Najbolje, da je to eden izmed vogalov. Ta izhodiščna točka je tista, okoli katere bomo rotirali naš element. Torej, postavim se, kliknem prvič in sedaj določim izhodišče ali pa, če lahko rečemo temu kot nič. Torej, tole je moje izhodišče, kliknem in sedaj jaz lahko rotiram moj element. Vidite, da ga lahko rotiram samo v tej smeri. Tule lahko vpišem tudi kot, za katerega želim zarotirati, pa na primer, če vpišem 90 stopinj. Sem element zarotiral za 90 stopinj. Kaj se zgodi, če ga rotiram v tej smeri? Postavim se na primer tule, v to točko, kliknem in ponovno kliknem nekje na tej osi. Zdaj vidite, da ga rotiram tule, tako. Pa ga obrnimo še v tej smeri. Kliknem izhodišče, tako. Če bi si izbral kot ravnino tole, sedaj ga rotiram, vidite, okoli te osi. Če bi izbral kot izhodiščno linijo tole, ga rotiram okoli te smeri. Zelo koristen in pogosto uporabljen ukaz.